Vodstvo hotela novico takoj zanika in nam snemanje prepove. A dvom najprej vzbudi gost v rdeči majici, ki osebje nagovori po špansko. Na to prikoraka še menadžerka, ki članom skupine ne dovoli dajati izjav. Po uri čakanja se kljub ustrajnemu zanikanju vodstva v recepciji pojavita Alfonso in Dulce Maria. V trenutku, ko zgrabimo kamero, da bi ujeli skromen poljub med zvezdnikoma, nas osebje prestreže in pospremi ven. Pred hotelom pa že čakata Nika in Maja, ki v poljub ni pustil ravnodušnih. Samo on pa ona sta skupaj, ne? Ne. Pa ne! Če ste se ljubčka, da se jih jaz vidim na recepciji. Ne, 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 a ne odnehamo. In čakanje na žgočem soncu se kmalo obrestuje. Can you just say hi? Da sta tu, smo po telefonu izvedeli pravo do boževal, ki so celo izbrskele, da sta zvezdnika zahtevala 24-urno strežbo. Dulce Maria pa se prehranjuje le sadjem in vodo. Odpravimo se na lov poprašati, ali sta res par. Tesno se držimo avtomobilo, katerim je član, ki so ga pred tem pozabili vzeti seboj. Čeprav mu dihamo za ovratnik, nam v ljubljanski gneči uide.